In v totem studiu Marko in Tomaž pozdravljava Tija Cipota, zdravo! Tijo! Zimska okrepitev pri NK Maribor. Ne? Tako. Evo, Tijo, daj povej najprej, kak se zdaj za enkrat počutiš v Mariboru, kak je? Prvo zdravo, najprej bi pozdravil vse poslušalce, gledalce. Ja. Začel bi pa, da se počutim skoraj kot doma. Mislim, Lepo. meni ni neke velike spremembe, vse je to naša Slovenija, moja Slovenija in pa komaj čakam, kaj se mi zgodilo v Mariboru v prihodnjih letih, dneh, mesecih. Svetovno, evo, nas veseli. Naj povem samo poslušalcem, da sva izrecno navodilo dala midva z Markotom Tijotu, da ne bi slučajno nekaj želel preveč lepo slovensko govoriti. Tako. Tako da govori Kar po domače. prelepo, narečno, prekmurščino. Ne? Ja, seveda, ja, mislim, da je prekmurščina eden najlepših, prav bi eno najlepše narečje v Sloveniji. Tako. Zagotovo. Sicer, ko se prav vklopite, ga 3/4 ne razumem, ampak še vedno je ful lepo za poslušati. Pa dobro, ja, mislim, da je to nekša naša prednost. Tako? Da nas nišče ne razumi, kako Tako, ja. Sploh ne vem, recimo, zdaj kak je bilo to pri Muri, ko si prej igral, ko je korner, lahko vi se pogovarjate bilo kaj, ne? Pa... Povalda, mislim, v Sloveniji že tujci nas ne razumijo. Ja. Da pa te še Slovenec ne razumi, pa je telko boljše. Toliko boljše, ja. Tijo, povej, imaš kaj časa tak, jaz ne vem zdaj, kako to poteka, zdaj, ko si zdaj, prišel v Maribor, zdaj Murska Sobota ni tak daleč, oziroma kje točno, z Murske ali... Ja, jaz sem z mesta. Z mesta, ja. Imaš kaj časa vmes, da greš kaj domov, ali kak je, ali ob nedeljah, ali... Pa ja, da imamo kaj fraj, samo večinoma ostanem v Maribore. Učijem, malo pogledam, kaj po mestu spoznam, kaj novega, samo pa trenutno moram še doma oditi, ko si perem stvari doma, kaj sem še v hotele, pa ne bi rad utrujil one sobarce, ko mi tako že pucajo stanovanje. Celi čas, pa raj že te imamo utrujen doma, ko mi upere. No, evo, ne. Pride v mene. Lepo. Viš, tako da to še vedno velja, ne. To te še vedno domov, ne. Pa mama ve točno, kak, ne, pa kam gre, kaj, pa tako, da nimaš bolj pretrdo. Glede na to, pardon Marko. Ne, se lahko ti. Ja, glede na to sem hotel vprašati, da je Ata tudi igral za Maribor, ne? Sta se kaj pogovarjala pred prihodom v Maribor? Ti je kaj svetoval? Je rekel, ne na hodi, ne na hodi, ne. Ali je rekel, ide. Prav je, kama, ideš v Maribor. Ne, prav mi je, jaz sem njem povedal 3 dni preden se zgodil podpis in prav mi je eno stvar, ideš ti v mesto, ker je najbolje fuzbalsko mesto v Sloveniji. Prav mi je največji pritiske, pritiski, ko je dobro, ko je slabo. Publika živi za fuzbal, tako prav mi je, da bo se odločil, če bo se odločil 100% Maribor, pa če boš ti dal vse za klub, da te ljudje dali vse nazaj. Lepo. Aplauz za Ate. Kurjo kožo imam. Vrhunski na svet je, da res. Svetovno. Pa se pozna, zdaj ne vem, zdaj tu si že tudi odigral, ne? Seveda, ta razlika, recimo v Murski Soboti, pa tu, ne vem, pa seveda, iz stadiona, ker moramo reči, da tam tudi ni zdaj, pa dobro, ni ko v Ljubljani, ne? Da bi zdaj samo gledali, pa bi jih bilo 6 na tribuni, ne? Pa dobro, Murska Sobota isto je ima neki bazo, ali Maribor je pa pač na višjem nivoju, več ljudi, mislim, organizirana navijaška skupina Viole, so vsako tekmo prisotni. Pa je neki, mislim, pozitiven pritisk? Jaz mislim, ko je glede fuzbola pa navijačev, to je vedno samo pozitiven pritisk. Mislim, tudi če da spadnejo kakšne slabe besede, to prije. Vsi smo samo ljudje, ne moremo vse dobro. Pa to je tudi velik del te službe, ne? Ko te gleda toliko ljudi, toliko oči, pa vsak ima neko svoje mnenje. Dobro, ja mislim, ko oni plačajo stopnice z razlogom, ščejo videti najboljše predstavo, ne? Ne, da samo nekaj, ne? Nekaj glumiš. Tako frasko, prije v službo. Pa nič ne dela. Pa še vedno mi plačuje. Ja, to je zanimivo, ne? Tako da frase je znašel, ko, ne vem, ne?
še enkrat lepo zdrav iz tega studia. Zdravo, dober dan. Z nama pa danes nova okrepitev, sveža zimska okrepitev. Tijo Cipot, lepo zdrav. Zdravo, Tijo. Lepo zdrav. Ok, torej dajmo nadaljevati naš izjemen pogovor. Še enkrat naj spomnim poslušalce, da sva s Frasom dala izrecno navodilo, da ne bi Tijo slučajno htel nekaj lepo slovensko govoriti, ampak govori lepo narečno. Tako se spodobi. Okay, zdaj vsi smo videli tisto sliko na internetu, ko imata s bratom vsak svoj dres gor. En ima Murinega, en od Maribora. Vemo tudi, zdaj tam je pisalo, da si že kot mali nosil dres od Maribora. Ne? To je bilo to, kaj pa Murinega? Ali kak sta imela? Okay, je to bilo zdaj neka pripadnost že se čutila, ali pač ker je Ata špilo v obeh, pa sta pač imela majice od Ateja? Pa dobro, da smo mi obla maliva, ne? Ja. Smo oba podpirala svojega očeta. Ja. Ampak znala smo pa, kakšen klub je Maribor. Mi smo znala, ko je Ati špilo v najboljšem klubi v Sloveniji. Ja, okay. In mislim, ko je vsako mi otroki, malo mi je želja, ko bi špilo za svoj klub, te naslednja želja pa, ko bi špilo za največji klub države. Ja. Tako da mislim, ko neki cilj je bil, da sem bil male, mislim, meni ne je bilo zdaj Maribor neka sovraštvo, seveda. Ja. Neka dobra energija. Nasprotnik je bil, ampak ne me je pa zdaj bilo sram povedati, če me što pito. Bi špilo kdo za Maribor? Prav bi pač ja. Ja. Ne bi zdaj, prav ne. Prav bi pač ja. Mislim, vsaki bi špilo za največji klub svoje države. Zakaj pa ne? Torej, fuzbal je pri vas doma že od malega. Torej, ne? Fuzbal, pa kaj pa zdaj, ne vem, ko gledaš naprej, recimo čez 5-10 let, še vedno fuzbal, ali imaš še kakšen plan za šolo, boš astronaut, ne vem. Ja, kak je zdaj to? Boš imel avtomehanično delavnico. Zdaj praviš, da boš aprila star 23, ne? Mi dva zdaj čist, ker nijava pojma, ne? Kako to zdaj gre. V šolo še greš, ali ne, ali boš kuhar, ali boš pilot, ali boš fuzbal, ali kak to deluje? To šolo ne preveč omenjati, ko mu dobu klicu od mame, pa da me pa gnjavila, ko naj ide nazaj. Ne, mislim, da smo bila mali, s Kajem smo oba znala kao fuzbolera. Ja. To pot smo si zadala, šolala smo se, koliko je to dopistilo. Ja. On je naredil šolo, ga sem malo... Ti še jo boš? Ga mu še naredil, čemunico, Ja. ali cilj je, ko s fuzbola živim, ko si zaslužen, mogoče mu ustal fuzbol, to ne vem, 10 let, za 10 let ne vem, kako mu premišljavo. Ja. Mogoče mu šel biti, kako ste pravili, avtomehanik. Ja, mogoče. Nikdar ne veš. Ja. Prije tista kriza srednjih let, pa te je lahko vse pogodi. Ja, res je. Tako da fuzbol je bil od samega začetka. To mi je pa dobra stvar, ko Ati ni pritisku na najo. Mislim, da 11. leta ni sploh prišel na tekme, pusto je naj. Če bova fuzbolera bova, če ne, pa ni on zdaj vsaki, da bi nama držal. Tako, ja. Tako je prav. Mislim, najbolj važno je bilo, ko je on videl, ko malo ljubezen do fuzbola. Tako. In to naj gnalo naprej. In verjetno sta jo razvila tudi zaradi tega, ker vama ni Ata gnjavo. Pa kako po glavi. Pa je mama davala takšno podporo. Da, pa še mama zna, co te lepo oprati. Pa valjda. Pa dobro, 2-3 polovra so mi že skipper skočili. Ja, imaš mišice zdaj, ne? Okay, tudi v tujini si že igral, ne? Okay, kak je to? Kak je v tujini? Zdaj verjetno ni enostavno, ne? Zdaj tu dobro greš v drugo mesto, še vedno nekako lažje, ko pa če greš preko meje. Če imaš, ne vem, morda ti kakšen nasvet za mlajše nogometaše, ki bi morda radi kdaj malo se poskusili. Je to gre hitro ali je to čist neki drugi svet? To tudi mene vedno zanimalo. Jaz vedno, kakšnimi mlajšimi igralci pravim, če se ti odloči za tujino, moraš biti 100%, vrvati v sebe, pa pač brez nekšega straja, brez domotožja, to je najhujše, to je največji poj. Ti moraš biti 100% odločen, ko ideš v tujino, ko boš uspel. Ti ideš z dvomami, ta brez veze, ko uspeš. Mislim, jaz sem se hitro privadil, to je odvisno od sebe. Mislim, mlajši tudi, če imajo možnost, lahko si vzamejo
starše, cuji, prijatelje. Mislim, odvisno od človeka, ampak če se odloči za tujino, moraš iti 100% ta z mišljenjem, ko boš uspel, pa ko boš pač najboljši v ekipi, pa je to samo odskočiti. Pa trdo delati, verjetno. Trdo delati, to je pa za sen, to pa noben ne vidi. Res je. Oni vidijo samo tisto v soboto tekmo. Tako, v soboto vidijo samo tisto, ko si prek gola vdaral. Samo to. Tako se zapomnite. To je polja tisto. Okay, Tijo, imaš mogoče še kakšno sporočilo za navijače? Jaz mislim, ko je vse jasno, ko sem prišel z ciljem, ko uspem, ko pomagam Mariboru, ko Maribor pomaga mene in pa predvsem bi poudaril, ko če bodo nas narod v Mariboru podpiral, bomo mi na igrišču dali vse in bo vse prišlo na svoje mesto. Tako, vrhunsko. In se bo en lep krog sklenil, ne? Neka ljubezenska zgodba. Tako, čudovito. Tijo, hvala lepa za obisk, ker izvedla sva namreč, da imate že ob 2 trening. Ok, to še samo povej, koliko prej morate biti tam? Kako to gre? No? Eno uro prej moraš biti spreman s čilnici, zdaj pa odvisno, lahko ti priješ 3 ure prej. Eni delajo fitness, eni se masirajo. Važno je, najbolj pomembno je, kad te čakajo stvari, za kere poskrbijo ekonomi. Sem spoznal Jankoja in Brankoja, vrhunsko. Ne pripravite, maseri so tam, tako da pogoji so na najvišji ravni. Ti si zdaj prišel na radio, namesto da bi na masaži užival. Pa ja, recimo. Pa dobro, pa imamo se fajn. Res je. Vidiš, pardon, zdaj šteš, lahko skoči, imaš kakšen posebni ritual pred tekmami, treningi, veš, tako si rekel, zdaj eni so že tam 3 ure prej, pa so na fitnessu, eni so eni masirajo. Ali imaš oni ritual, ko fras, ko se zjutraj zbudi? Pa jaz jaz nemam nikšega posebnega rituala. Pred tekmi poslušam muziko, pa idem koncentriran in to je to. Imaš pa igralce, ker delajo svašta, ne? No to mi ni bilo jasno, ne? Zdaj ti prideš na klub, zdaj možnosti imaš celi cajt odprte. Da lahko greš ti prej. Še posebej zdaj Maribor, pogoji so res na najvišjem nivoju. Pa na fitness, pa vse se ubiješ, pa ne moreš nič delati več na treningu. Mislim, to ne delajo, vipom, ko ne delajo. Kaj pa po treningu? Po treningi, po masaže, pa raztegovanje fitnessu, mislim, eni tisti, ko so malo jači, še delajo malo zgoren del, drugi pa tuširanje, uživanje, pogovor s soigralcami. Lepo. Pa počasi, lepo, ne? Valjda. Tako, svetovno. Krasno. Se mi kar lušta malo. Ja, meni tudi. Da bi šla, ne? Pa nisi niti približno za fuzbal. Pa je še čas. Je še, če si zdaj, koliko si fras star, ti komaj? 35. Ja, no. To še imaš 5 let najmanj, ne? Odšpila. Tijo, hvala lepa še enkrat, da si prišel. Dosti sreče, verjamemo, da boš vse dal za ta klub, tako tudi za prejšnje in da bo to ena super uspešna zgodba tudi v prihodnosti in seveda, da že se mi zdi, da že tak ali tak so te navijači kar lepo sprejeli. No, evo, tako da ti kar lepo poharaj, kot rečemo, in se vidimo, no, na tekmah. Mogoče se ti boma s frasom drla kdaj dol, mogoče lega to tega cipota. To so taki mariborski komentarji. Pa to ja, cipot, zlomi mu tanco. A tak, ne, to se. No, to je. Evo, ob 2, torej trening, pol ure dobre še imaš, ker moraš biti 1 uro prej, si rekel, tako da ne bomo te vino več uvirala. Ja, tako da nehaj lapa. Ja, kavico še lepo spi, malo se še pomenimo, slikamo se, drese si nama prinesel. Ok, tako da bomo zdaj dali muziko. Evo, lepo bodi, hvala ti.